Mogoče še komentar. Ponovno je predvidena dokapitalizacija NLB, ponovno 250 milijonov evrov, vaš komentar. Deloma sem to že komentiral. Mi smo leta 2009 predlagali vrsto finančnih ukrepov, ki bi jih morali sprejeti takrat, ko je bilo jasno, da so bilance slovenskih bank ali pa večina slovenskih bank, še posebej tistih, ki so pretežno v državni lasti, dvomljive. Predlagali smo ukrepe, da se te bilance očistijo, predlagali smo, nismo bili edini, tudi velik del gospodarstva je to predlagal, velik del stroke, da se ustanovi slaba banka, na katero se prenesejo slabe terjatve, da se banke očistijo, da se seveda ugotavlja tudi odgovornost tistih, ki so povzročili takšno stanje. Glede na to, da se to ni želelo, ne, to je bil glavni razlog, da ni prišlo do pritrditve ali pa glasovanja, pozitivnega glasovanja o našem ukrepu, podpore našemu predlogu. Mi se želelo ugotavljati, kdo je dejansko odgovoren za takšno stanje, ker če bi moralo čistiti bilance bank, bi moral nekdo povedati, ne, kaj je dobra in kaj je slaba naložba. Ko bi se to opredelilo, bi tudi postalo jasno, ne, katera naložba je slaba, kdo je sprejel odločitve. To bi pripeljalo do ugotavljanja odgovornosti, tega se ni želelo in zato ni prišlo do očiščenja bilanc. Slovensko gospodarstvo je v veliki meri bilo ti zadnji dve leti v krču zaradi slabe ali pa nepodpore finančnega sektorja in velik del te krize, ki jo še doživljamo, je posledica tega. Torej, to, kar zdaj spremljate vsako leto, nove predloge za nov denar iz denarnic davkoplačevalcev za dokapitalizacijo državne banke, je posledica neukrepanja. Tukaj gre zdaj za, ne gre več samo za odgovornost tistih, ki so povzročili takšno stanje v bankah, gre tudi za neposredno, jaz bi si upal reči, odškodninsko odgovornost vladajočih, ki niso sprejeli potrebnih ukrepov v pravem času. Teh 250 milijonov bilo pošteno, da zberejo kar ljudje v vladi in tisti, ki so zamujali s temi ukrepi.